Kako veste, da zares živite? Ljudje, ki niti zares ne živijo, se krčevito oklepajo življenja. Pravijo, da nič ni bolj sveto kot človeško življenje. Ampak poglejte, kaj delajo z njim. In potem še vam pravijo potrošniki, ker trošite in ker ste trošeni. To je smisel. Poudarjajo, da ste subjekt potrošnje, ampak če smo iskreni, ste zlasti objekt. No, naj vas vprašam, kako veste, da zares živite? Sprehodite se v mislih po svojem življenju, po vseh prostorih, službi, prijateljih, družini. Sprehodite se po svoji glavi, pojdite v srce, v drobovje. Kaj opažate? Kaj čutite? A bi kaj spremenili? No, kako veste, da zares živite? No, recimo, da izveste, da imate samo še 6 mesecev življenja. Zares živite, če ne bi spremenili ničesar. No, gledam strah pred pandemijo, gledam zgražanje nad rastjo cen, gledam pritoževanje nad šegavimi predstavniki ljudstva, ki s figo v žepu veliko rečijo o skrbi za okolje. Sekiranje ne pomaga. Vse gre k vragu, ampak vse je okej. Zakaj bi svoje sveta čustva sipal ta drobni gladki okvirček, ki me obdaja, mi uklepa pogled, da ne vidim niti prostranstva tam zunaj, niti tu notri. Tam je resnica, svoboda, ne pa v tem bolšjem cirkusu. Se bojite ukrepov? Se bojite rešetk? Kdor je svoboden, ga ni mogoče ukleniti. Svoboden je celo v zaporu. Ta bleščeči okvirček se zapirate sami. Rešite najprej to, potem se boste lahko živi spopadli s prisilo varuhov življenja nad vami. Ničesar se ne boste oklepali. Nimate kaj izgubiti. Dokler ste sužnji verige svojih lastnih odločitev, ste nemočni. Dokler ste sužnji nemira in nepotišljivih želja. Sužnji prvih odločitev ste. In verige posledic. Kriva je tista prva cigareta, tisti prvi kozarec, tisti prvi poljub, tista prva klofuta, tista prva nota, tista igrača, tista knjiga, tista služba, tista prelomljena obljuba. In zlasti vsa ta krivda, ki vam krade moč. In zdaj ste tu, kjer ste. V ekranu iščete odgovore. No, tu jih ni. Radi bi, da vam ta ekran pove, kaj je vaš smisel. Smisla ni. Vesolje je tu za mnogo večje čarobnosti, kot je smisel. Bi radi razumeli, kaj se zares dogaja, a vas res vlečejo za nos. Vse elite le igrajo z vami, vampir kri. Vam bodo odrezali verige svoboščin, od katerih ste odvisni. Brez njih bi se vam zmešalo. No, dajte. Saj ni tako strašno, samo razvajeni ste. A res mislite, da vam je svet kaj dolžen? Mislite, da imate premalo in da za dostojno življenje potrebujete še? Kakšna škoda je prikrajševati se razkošja slehernega trenutka. Le zato, ker naslednji mora biti prinese kaj več. Ali naslednji. Spet in spet. Bežite v jutri, bežite včeraj. Sreča je tukaj in zdaj. Zamujate pustolovščino življenja, veličastni polet skozi večnost, ker ste skregani z nekim lomilcem obljub. Lomilcem svobode, lomilcem src. Čemu se jezite na oblast? Ste res tako naivni, da od nje pričakujete kaj več? Čemu ste ogorčeni, zagrenjeni, osorni? Čemu se zaklepate v zamere in obup? Kakšna škoda je tako tratiti življenje? Lahko tudi pobožate list, vdihnete oblak, zajamete pesem in delite to srečo z nekom.
Vedno lahko kliknete na gumb in zamenjate kanal. Ali še bolje, izklopite ekran. Zajemite življenje s polno žlico. Ne oponašajte življenja tam zunaj, ki ga živijo drugi. Ne zajemajte ga s tisto žlico iz zadnje reklame. Kaj, če ga zajamete kar z dlanmi kot svežo studenčnico? Zajemite točno to življenje, ki vam stoji pred nosom. Ne buljite van skozi ekran. Stanite, pojdite na rob gozda in sedite pod drevo. Bodite pri miru, uro, 2. Tako fantastičnega filma še niste videli. Imate raje nadaljevanke? No, potem pridete k drevesu vsak dan za 1 uro. Samo sedite in opazujte. Kaj vse se dogaja tu notri in tam zunaj. Če to storite 10-krat, boste komaj čakali, da pridete nazaj pogledati, kako napreduje tisti polž, visoko na veji, tista ptica, ki plete gnezdo, tisto mravlišče, ki raste med koreninami, tisti popek, ki brsti. Ko se zaveste, kako lahko dostopna je sreča in kako malo potrebujete za njo, ko začutite bedo edinega predpisanega življenja, takrat izpustite krč v prsih in sproščeno izdihnete. Počakate. In vdih se zgodi sam od sebe, pa izdih. Premor. In spet vdih sam od sebe. Tako teče resnično življenje. Samo od sebe. Brez prisile, brez boja. V prsih vam mirno utripa srce. Slišite ga? Dih in utrip. Sreča. Potem se spomnite pandemije, ukrepov, cepljenj, testov in vseh tistih, ki mislijo drugače kot vi. V lastni glavi se prepirate z njimi in hitite na družabnih omrežjih zbombardirati njihove zmote. Neskončno pomembno je imeti prav in doseči, da se drugi strinjajo z vami. Pljuvate po zaslepljencih, ki mislijo drugače. Res je svojevrsten užitek, ko se poistovetiš z zgodbo v knjigi, teatru, filmu in v stvarnem življenju tudi. A poskočiti v cirkuškem odru vsakič kot leska na bič? Mislim, to je pa preveč. Pustite klovne in akrobate, da se grejo svoje štose. Nisem vam treba afnati skupaj z njimi v areni. Mogočnega življenja tam zunaj je preveč. Da bi mahali z zastavicami in vzklikali imena najljubših zvezd v tej kičasti maškaradi. Vedno lahko svoje srce, svoje drobovje izključite iz tega cirkusa. V sebi lahko živite mogočno življenje, skromno in veselo. Lahko živite tesno skupaj z drugimi, uglašeni s trenutkom. Malo bo dan, malo bo noč, malo bo hlad, malo bo toplota. Malo bodo okrog vas angeli, malo bodo liči. Tako pač teče mogočna vesoljna igra. Sama od sebe. Stojite v tem oceanu čarobnosti obsedeni z lovljenjem kapelj vzhičenja z očesom, ki niti ni vaše, z očesom kamere. Obsedeni ste s temi vzhičenji. Snemate jih, da bi jih gledali v obdobjih, ko jih ne bo. Drugim jih boste molili pod nos kot dokaz, da so se res zgodili, da ste zares živeli. Svojo življenjsko zgodbo sestavljate iz 1000 vzhičenj, med tem milijoni tihih ur neopazno odtekajo. Večino življenja imate možnost srečevati sebe, graditi s sabo prijateljstvo, uživati v lastni notranji lepoti in tihi lepoti sveta. Zakaj se omejujete na teh nekaj trenutkov trušča? Spomine je treba imeti, ampak spomine je treba klesati kot spomenike, kot mejnike na poti življenja. Shraniti jih je treba skrbno in vestno v poseben arhiv, ki ga odklepa toplo srce. Ne zamujajte tega, kar se vam ponuja v trenutkih navidezne praznine, miru. Takrat
takrat lahko spoznate, da ves čas plavate v miru. Da vi se raje tiščite k topovom in tankom in potem godrnjate, ker vam ne dajo miru. Duško Radović je lepo rekel: danes bo najsrečnejši dan v nekogaršnjem življenju. Če bi vedeli, čigavem,